Le kje je z večjim užitkom preigravati Avsenikove viže kot tam, kjer je glasba doma? In naslednjo gotovo poznamo vsi. Ko jo zaslišimo, srce začne hitreje biti in takrat smo vsi ponosni na našo podalpsko državo. In prav zato pravi eden najmlajših udeležencev Avsenikove glasbene delavnice, mi je narodno-zabavna glasba prirasla k srcu in zato sem tu. Hotel sem spoznati tehnika Avsenikove glasbe in se naučiti novih pesme. V krvi jo imaš ali pa ne in Jan pravi, da jo ima že od rojstva. Najljubših je precej. Primer Črl Julijski hol, Veter nosi pesem mojo, Pastirček, Melodija za tebe. In toliko smo jih tudi slišali. Tako izpod prstov glasbenih začetnikov kot samih akademikov, ki pravijo, da bo dobra glasba vedno imela določen krog poslušalcev. In zanimanje je veliko, sploh za diatonično harmoniko. Tako bi rekli, da je diatonična harmonika v tem času kar velik boom v Sloveniji, tako kot, ne vem, porast mobitelov, tako je sedaj harmonika. In prav to je glavno poslanstvo delavnice, širiti glasbo, širiti veselje in ljubezen do inštrumentov, tako pri Slovencih kot tudi tujcih in uspelo je prav Avseniku. Pri tujcih je predvsem ta nek kontakt s Slovenijo bil ravno skozi Avsenikovo glasbo vzpostavljen, pri nas so nekje mladi slišali, pa jih pa zanima, ne. A kako da ne bi, ob tem, da sprošča zabava povezuje, postala sinonim domačnosti, ko smo daleč od doma, je ponavadi prva, ki nam pade na pamet. In brez Slavka Avsenika je ne bi bilo.